Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Mir z vami. In s svojim duhom. Dragi bratje in sestre, dragi romari iz Slovenije v organizaciji Radio Ognišče, dragi vsi drugi, dragi brati duhovniki, posebno monsignor Franci Trstenjak, glavni in odgovorni urednik Ognišča, ki organizira to romanje, hvaležni smo, da smo lahko na svetem kraju, tukaj v Fatimi, pri Mariji, ob stoletnici prikazovanj. Vemo, da nam Marija znova in znova govori o tem, kako naj bi izpolnjevali Božjo voljo. Marija nam kaže pot k Jezusu, da bi v Jezusovi bližini prijemali moč, da bi bili novi, drugačni, predvsem pa, da bi iz tega svetega kraja odšli z novo korajžo in močjo. V teh trenutkih svete maše se spominjamo in tudi drugih molitev, prav vseh, ki so se nam priporočili v molitev, naših domačih, dragih, sodelavcev, sosedov, drugih, posebej po bolnih in trpečih, tistih po domovih, bolnišnicah, domovih za starejše, prav vsi smo združeni v eno občestvo, pa naj bo tukaj v Fatimi, v Sloveniji ali pa drugod po svetu. Da bomo s čistimi srci obhajali to sveto daritev, pa najprej obžalujmo svoje grehe in slabosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gospodu smili se, Kristusu smili se, Kristusu smili se, Gospodu smili se. Molimo. O Bog, mater svojega ljubljenega sina, si nam dal za našo mater. Prosimo te, da bomo poučeni z njegovim naukom in napolnjeni z duhom prave spokornosti in molitve, vredni še bolj goreče delati za širitev Kristusovega kraljestva in prenovo sveta. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz knjige Razodetja. Tedaj se je odprlo Božje svetišče v nebesih in videla se je skrinja njegove zaveze in prikazalo se je veliko znamenje na nebu, žena obdana soncem in pod njenimi nogami mesec in na njeni glavi venec iz 12 zvezd. Bila je noseča in je vpila o porodnih bolečinah in mukah. Še drugo znamenje se je prikazalo na nebu. Glej, bil je velik ognjeno rdeč zmaj, ki je imel 7 glav in 10 rogov in na svojih glavah 7 kron. In njegov rep je potegnil seboj tretjino nebesnih zvezd ter jih vrgel na zemljo. In zmaj se je vstopil pred ženo, ki je bila na porodu, da bi požrl njeno dete, ko bi porodila.
in porodila je moško dete, ki naj bi paslo vse narode železno palico. In vzeto je bilo njeno dete k Bogu in k njegovemu prestolu. Žena pa je obežala v puščavo, ker ima prostor, ki ga je Bog pripravil. In slišal sem močan glas v nebesih, ki je govoril, zdaj se je uresničilo zveličanje, moč in kraljevanje našega Boga in oblast njegovega Kristusa. To je Božja beseda. Bogu hvala. Kraljica stoji na tvoji desnici. Kraljica stoji na tvoji desnici. Kraljevske hčere ti prihajajo naproti, kraljica stoji na tvoji desnici, okrašena zlatom iz Ofira. Kraljica stoji na tvoji desnici. Poslušaj, hči, glej in nagni svoje uho, pozabi svoje ljudstvo in hišo svojega očeta. Kraljica stoji na tvoji desnici. Kralj si bo želel tvoje lepote, on je tvoj gospod, njemu se pokloni. Kraljica sedi na tvoji desnici. Spremijo jih z veseljem in radovanjem, stopijo v kraljevo palačo. Kraljica stoji na tvoji desnici. Aleluja. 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 Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Tiste dni je Marija vstala in hitro šla v gore, v mesto na Judovem. Stopila je v Zaharijevo hišo in pozdravila Elizabeto. Ko je Elizabeta slišala Marijin pozdrav, je poskočilo dete v njenem telesu. In Elizabeta je bila napolnjena svetim duhom in je vzkliknila z močnim glasom. Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. In odkot meni to, da pride k meni mati mojega gospoda? Glej, ko je prišel glas tvojega pozdrava do mojih ušes, je od veselja poskočilo dete v mojem telesu. Blagor je, ki je verovala, zakaj spomnilo se bo, kar ji je povedal gospod. Poslušali smo Kristusov evangelij. Dragi romari v Fatimi in vsi, ki ste z nami preko valov Radio Ognišče in preko svetovnega spleta. V jubilejnem letu 100. obletnice prikazovanj Božje Matere v Fatimi imamo prav posebno milost in dar biti v globeli Irija. Ime Irija prihaja iz imena Irena, kar v grškem jeziku pomeni mir. Tej mučenki portugalskega rodu iz prve polovice 7. stoletja je bila tukaj nekoč postavljena kapelica. Papež Frančišek je pred tednom dni senkaj prišel kot romar miru in se pridružil množicam, ki tu z molitvijo na kolenih in z rožnim vencem že stoletje častijo nebeško gospo in obnavljajo svojo življenjsko pot Bogu in to, da bi zares življenju spolnjevali Božjo voljo. Zato smo v tem duhu povezani z Vesolno cerkvijo, posebej papežem Frančiškom in vsemi, za katere molimo in se nam priporočajo molitev. Pred 100 leti je divjala prva svetovna vojna. Papež Benedikt 15. je takrat napisal pismo otrokom sveta, naj molijo za mir. Pismo se je v cerkvah bralo 13. maja leta 1917 in še istega dne je prišel odgovor iz nebes. Pastirčki, 7-letna Jacinta, 8-letni Frančišek in 10-letna Lucija
so na tem mestu, ker imamo sedaj svetomašo, videli prelepo gospo, nebeško pastirico, kakor jo imenuje sveti Janez Pavel II., ki jih je pozdravila z Jezusovim pozdravom. Ne bojte se, in na to prihajam iz nebes. Sledilo je povabilo, naj pride v globel vsakega 13. v mesecu do oktobra in naj vsak dan pobožno molijo rožni venec, se darujejo Bogu za spreobrnenje grešnikov in zadoščevanje in kletve in vse druge žalitve, ki jih grešniki prizadevajo njenemu brezmadežnemu srcu. Človeštvo, ki se zdi, da je v tistem času izgubilo vero v nebesa, saj del človeštva, ter občutek za greh, ta greh, da greha ni, izguba tega občutka je bila še posebej strahovita in opozarjala še na hujšo vojno, če se človeštvo ne spreobrne. Sveti papež Janez Pavel II. Je k Fatimski gospe prinesel naboj, ki je šel mimo njegovega srca, ko je 13. maja 1981 na trgu svetega Petra v Rimu preživel atentat. Krogla je vgrajena tukajšno Marijino krono. Semkaj je dal prinesti tudi kos padlega berlinskega zidu, simbola totalitarnih režimov preganjanja in trpljenja po drugi svetovni vojni, kar smo Slovenci še prav posebej občutili, pa tudi drugi narodi po Evropi in po svetu. Najvišje priznanje cerkve, zlato rožo, so pred kip Fatinske gospe prinesli papeži Blažen Pavel VI, Benedikt XVI in pred enim tednom papež Frančišek. Irijska globel Fatimi je globel molitve rožnega venca. 13. oktobra 1917 je nebeška gospa povedala ime, kraljica rožnega venca sem. Na to se je zgodil sončni čudež. Irijski globeli so največ molili na kolenih, kar še danes lahko doživljamo. Vaša kolena so vaše peruti, je zapisal duhovni pisatelj. Tukaj lahko občudujemo klečečo molitev toliko otrok in mladih, družin, odraslih. Vse pogosteje se v tej dolini molitve sliši rožni venec v arabskem jeziku. Fatima namreč nosi ime po krščanstvu spreobrnjenih hčeri mavrskega vojskovodja iz obdobja rekonkviste v 12. stoletju. Kakšno upanje je torej Fatima za medverski dialog, za mir na svetu, ki ga prinaša Marija tukaj v Fatimi. Irijska globel je kakor nebeški Jeruzalem, svet kraj, kjer se gradita novo nebo in nova zemlja. Tukaj po Mariji zremo v sonce svete Evharistije in skrivnost svete Trojice. Kaj lahko Slovenci podarimo nebeški gospe tukaj v Fatimi ali pa po naših domovih? Prinašamo dušo, ki hoče na kolenih poleteti v globine vere. Prinašamo misel na svoje najdražje, za cerkev na Slovenskem. Prošnjo za mir na svetu, v naši domovini Sloveniji, po naših družinah, za mir v nas samih. Molimo za vero v nebesa, da bi zares verovali v večnost in tako tudi v tem trenutku, času in prostoru živeli. Slovenci prinašamo palmo mučeništva blaženega Alojzija Grozdeta in drugih svetniških kandidatov, ki je imel noči svoje krvave življenjske daritve 1. januarja 1943 na Miri na Dolenjskem pri sebi fatinsko podobico. Globel Ilirija vse bolj postaja globel svetih. Pred tednom dni sta bila tukaj med svetnike prišteta fatinska pastirčka Frančišek in Jacinta.
najmlajša svetnika nemočenca v zgodovini cerkve. Najmlajša svetnika v zgodovini cerkve nemočenca. Kako zelo človeštvo potrebuje svetih očetov in mater po naših družinah, svetih duhovnikov in vse bolj tudi svetih otrok in mladih. Prvo v vrsti slednjih sta ravno Frančišek in Jacinta. Sveta Jacinta nas podbuja k pokori, goreči zavzeti veri, k molitvi rožnega venca, k molitvi za spreobrnenje grešnikov in molitvi za svetega očeta. Sveti Frančišek, ljubitelj zadržanosti in molitve, pa nas vabi k skritemu Jezusu pred tabernakel. Tega obojega si v teh milostnih fatinskih urah navzemimo in zmolimo z besedami Angela miru, s katerim so leta 1916 molili fatinski pastirčki in ki jo je imel na podobici pri sebi in jo zagotovo molil tudi naš blaženi Alojzi Grozde. Presveta Trojica, Oče, Sin in Sveti Duh, iz globine svoje notranjosti te molim in ti darujem predragoceno telo, kri, dušo in božanstvo našega Gospoda Jezusa Kristusa, navzočega vseh tabernaklih sveta, spravo za vse žalitve, božje rope in brezbrižnosti, s katerimi ga ljudje žalijo. Po neskončnem zasluženju njegovega presvetega srca in po priprošnji brezmadežnega srca Marijinega te prosim, spreobrni uboge grešnike. Dragi bratje in sestre, naj zaključim z besedami iz Božje besede, ki nam govori o Mariji kot soncu, ki kaže na Jezusa Evharistijo in hkrati Marija, ko je obdarovana, ko nosi Jezusa pod svojim srcem, ko spočne od Svetega Duha, ne ostaja nekje na varnem za zidovi, za okopi v Nazaretu, ampak pohiti k Elizabeti. Ta dar, ki ga je prijela, želi deliti drugim. Tudi mi, ko smo na svetem kraju, želim, da dobimo moč, miru, poguma, močne vere, da bi ta dar, da bi Jezusa, ki ga nosimo v svojem srcu, skupaj z Marijo kot misionarji v Evropi, kjer živimo, v Sloveniji, kjer živimo, v našem okolju, ljudem prinašali upanje, predvsem tisti, ki so najbolj preizkušani, ki so morda na videz daleč od Boga, ki so drugih prepričan, ki imajo morda hudo življenjsko stisko ali pa morda obupujejo po težo križa. Bodimo misionarji upanja, radosti, veselja in hvaležnosti za največji čudež, čudež življenja in za čudež vere. Amen. Bratje in sestre, ko slavimo našega odrešenika, ki si je devico Marijo izbral za mater, ga za upanjem prosimo. Sonce pravičnosti, pred teboj je brezmadežna devica ušla kot jutranja zarja, daj nam, da bomo vedno hodili v svetlobi tvojega obiskanja. Prosimo, da sliši nas. Večna beseda. Marijo si je izbral za svoje čisto bivališče. Reši nas pokvarjenosti in varuj nas greha. Prosimo, da sliši nas. Naš odrešenik, hotel si, da je pod tvojim križem stala tudi tvoja mati. Daj nam, da bomo na njeno priprošnjo znali s teboj tudi trpeti. Prosimo, da sliši nas. Predobri Jezus, ko si visel na križu, si Marijo izročil Janezu za mater, pomagaj nam tako živeti, da bo svet spoznal nas, njene otroke. Prosimo, da sliši nas. Dobri Jezus, zaupanjem častimo tvoje mater, ki se je v Fatimi razodela kot kraljica rožnega venca. Z njeno pomočjo naj si na zemlji goreče prizadevamo za vero,
da bomo poveličevali Tvojo zmago v nebesih, ker živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Sam največja naša si radost, darujemo, Gospod, vse svoje ti pridkosti, saj sam tebe Darujemo, Gospod, ti drage sestre, brate, se njih molitve delo in srbi, da bi robali vsi, za obali in vate, ljubili s čistim srcem te vse dni. Molimo sestre in bratje, da Bog samogočni Oče sprejme našo skupno zahvalno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čas tvojemu imenu, blago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Darujemo ti, Gospod, spravno in hvalno daritev in te prosimo, da bi nas rešila naših grehov, in vodila naša omahljiva srca k obhajanju praznika Fatinske Matere Božje po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Kvišku srca. Imamoj pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res je spodobinje pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni večni Bog, in te občaščenju Device Marije poveličujemo z njenim hvalospevom. Marija je tvojo besedo sprejela z brezmadežnim srcem, jo spočela v deviškem telesu, rodila stvarnika in skrbela za prve začetke cerkve. Pod križem je dobila oporoko Božje ljubezni, in za svoje otroke sprejela vse ljudi, ki so bili s Kristusovo smrtjo prerojeni za večno življenje. Ko so apostoli pričakovali tvojega obljubljenega svetega duha, je svoje molitve pridruževala prošnjam učencev in tako postala vzornica cerkve, ki moli. Povišena v nebeško slavo z materinsko ljubeznjo spremlja potujočo cerkev, in dobrotno varuje njene korake na poti v domovino, dokler ne pride Gospod v slavi. Zato te skupaj s vsemi svetniki in angeli hvalimo in nenehno kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja, in resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi,
To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte moj spomin. Skrivnost vere, tvojo smrto znanjamo, Gospod, in tvoje vstajanje slavimo, dokler ne prideš slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in stajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, tukajšnjim škofom Antonom, slovenskimi škofi in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti in jim daj gledati tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, devico Marijo, njenim ženinom, svetim Jožefom, z apostoli, svetim Frančiškom in Jacinto, ter vsemi svetimi, ki so živeli tvoje ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu s Kristusom in Kristusu, Tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Kot posinovljeni Božji otroci skupaj molimo, kako nas je naučil Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. Ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas, vsemogočni Oče, vsega hudega, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da bomo vedno živeli brez greha in varuj nas vsakega nemira. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava. Gospod Jezus Kristus, tvoja in naša Mati Marija nas spremlja na poti življenja. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Marija je z darom pod srcem hitela k Elizabeti, da z njo podeli svoje veselje. Tudi mi z Jezusom v srcu pohitimo k sodobnim ljudem iskalcem, najprej pa našim najbližjim. Ta mir, ki nam ga Bog podarja, podarimo tudi drugemu v znamenje, da si bomo res za to prizadevali. Tukaj in doma si podajmo roke. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas.
jak je Božje, ti odjemljaš grehe sveta, usmili se nas. Jak je Božje, ti odjemljaš grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, Jezus Kristus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Молимо, Господ наш Бог, нахрани си нас святими скривностми, ко веселие обхаемо празник Фатинске Матере Божие и се Тнеј припоручамо, најбомо с Ньо одележни вечне срече, по Христосу нашем Господу. Pred sklepom svete maše na tem milostnem kraju v kapeli prikazanja, kjer se je Marija prikazovala trem otrokom od 13. maja do 13. oktobra, naj povem, da smo še vedno romari priče dekoracije s cvetjem, kakršna je bila pred tednom dni, ko je bil tukaj papež Frančišek. Te bele vrtnice zgovorno povedo vse, kakor je bela Marija svojo podobo, tako so tudi te bele vrtnice, ki tudi nas kličejo k taki nedolžnosti, brezmadožnosti našega življenja. Za skupino naših romarjev naj povem, da se bomo po sveti maši tukaj zbrali pred kapelo prikazanja in potem skupaj šli v baziliko Rožnovenske Matere Božje na grob svetih Jacinte in Frančiška, da se jima priporočimo in potem bomo šli še v baziliko svete Trojice, kjer je mozaik našega slovenskega umetnika, patra Marka Rupnika. Lahko še vsem skupaj povem, tako nam romarjem, kakor tudi poslušalcem v Sloveniji, da se je tej sveti maši pridružil tudi veleposlanik Republike Slovenije na Portugalskem in smo veseli, da je tako na nek način tudi država Slovenija navzoča pri tej sveti Evharistiji. In preden bomo prijeli sklepni blagoslov, bomo še vsi skupaj zmolili jubilejno molitev na čast Fatimski gospe, kakor jo molijo tukaj v Fatimi ob stoletnici Marijinih prikazovanj. Pozdravljena Gospodova Mati, Devica Marija, kraljica Evo rožnega venca iz Fatime, blagoslovljena med vsemi ženami, ti si podoba cerkve, ki je odsev velikonočne luči. Ti si čas našega ljudstva, ti si zmagovalka nad zlim, ti si preroštvo usmiljene ljubezni očeta, učiteljica oznanila vesele novice sina, znamenje žarečega ognja svetega duha. Nauči nas tej dolini veselja in bolečin, večnih resnic, ki hoče razodeva malim. Pokaži nam moč svojega zaščitnega plašča. V svojem brezmadežnem srcu bodi pribežališče grešnikov in pot, ki vodi k Bogu. Povezani z brati in sestrami, in ljubezni, se ti izročamo. Povezani z brati in sestrami, se po tebi posvetimo Bogu, od Devica rožnega venca, Fatime. In na koncu obdani svetlobo, ki iz tvojih rok prihaja. Bomo slavili Gospoda vekomaj. Amen. Sedaj bomo prijeli še blagoslov, ker je veliko romarjev tudi od drugot, Indonezije, Kitajske, po Indije, pa Evrope, drugi držav. Bom dal blagoslov potem na koncu še v angleškem jeziku, tako da bodo razumeli, pa povedal bom, da smo romari iz Slovenije. Tako da, glede, ko smo v oltarju, ni važno, odkot prihajamo, z vero v srcu smo bratje in sestre in to je čudež vesoljne cerkve, ki temelji na Jezusu Kristusu in zato za ta dar vere smo hvaležni in ga želimo ponesti vsem ljudem, predvsem pa ga najprej živeti v svojih srcih. The pilgrims from other countries, from Indonesia, Korea, China, other Europe, maybe some Europe countries, South America, we are the group of pilgrims from Slovenia, the group which are is today here, Radio Ognišče organized this, and we wish you,
I don't know from which country you are, the blessing, so the blessing will be for all, and we will pray for each other, because the world becoming very small, and if we are praying to each other in Jesus Christ, we are together, we are the community, and we have really the joy, love, and power in our heart, and we can share this with other people. Gospod z vami. Bog samogočni Oče, naj vas blagoslovi po odrešeniku sveta, našem Gospodu Jezusu Kristusu, sinu deviške matere Marije. Amen. Ona je rodila začetnika življenja, njena materinska priprošnja naj vam posreduje Božje varstvo. Amen. Vam in vsem, ki se danes priporočamo Fatinski Materi Božji, naj Bog podari duhovno veselje in nebeško srečo. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. May Almighty God bless you, the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Pojdimo v miru, slavimo Gospoda, go in peace and share our faith with other people and serve the other people. Thank you. Bogu hvala. Ka se Gospod, aleluja, verom ki si hodila ga, raztrgał smrt i je bezim.